zdravnik, ki že vrsto let zdravi pacijentove oči in bolečine. Delo zdravnika splošne medicine opravlja nekoliko drugače kot večina njegovih kolegov. Njegova vrata so namreč odprta tudi za pacijente, ki jih življenjske okoliščine pripeljajo do tega, da med drugim ostanejo tudi brez zdravstvenega zavarovanja. V istrskem prostoru je eden redkih zdravnikov, ki svojo ambulanto prejme tudi najbolj ranljive člane družbe, ki ostanejo brez vsega. Naravno okolje. Pravijo raziskovalci, da je okolje človeka kultura. Pravijo tudi, da se ne rodimo čisto kot nepopisana tabla, ampak jaz mislim, da se rodimo kot verjetno nek tak grob kamen, ki ga je treba skozi celo življenje tresati, da nekaj iz njega nastane. Pravijo tudi, da je vsakem gibu že umetnina, samo znati jo je treba iztresati. Menim, da lahko vsak človek nekaj naredi na svojem področju in se klesa skozi življenje tako, da to umetnino občuduje in imajo tudi nekdo drugi od njej, njega in se zgleduje po njej. Tako da menim, da taka dejanja naj ne bodo zato, da se meni nekaj vrača, ampak da bodo vzgled tudi drugim, da bodo nadaljevali to lepot. Hvala lepa.